Predstavljamo vozilo Volkswagen Passat z 170 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo roka, vzmeter blažilnik v odličnem stanju, zadaj desno roka, vzmeter blažilnik, tehnično brezhibno. Posoda za gorivo je nepoškodovana, zadnji spuščni lonec je brez korozije in brez poškodb. Zaščita pod podvozjem na levi, ter na desni strani so nepoškodovani. Zaščita pod motorjem je nepoškodovana, spredaj levo roka, končnik, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju, spredaj desna roka, končnik, manšeta ter zmetenje, tehnično brezhibno. Odbijač spredaj je nepoškodovan. Platišče spredaj levo ima nekaj praskic, pneumatika pa ima 3 mm profila. Trak na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo ima nekaj praskic, pneumatika pa ima 4 mm profila. Zadnji odbijač je nepoškodovan. Platišče zadaj desno ima nekaj praskic, pneumatika pa ima 3 mm profila. Prak na desni strani je nepoškodovan. Platišče spredaj desno ima manjšo praskico, pneumatika pa ima 4 mm profila.